Dopo Igor, quando devo essere un po' professionale, e vada, è una seconda, sembra quello da Reggio Emilia. Я сам припозднен. Ага. Не буду сердце смотреть про шуштена тула. Jaz se zato presenečenje Igorju najlepše zahvaljujem, še bolj pa vam.
pa vašemu očku, ko vidim, da je tudi z vami. Mislim, da ta zaključka leta 2014 pa na nobeni šoli nisem imel predvsega delnih kolegos. Res vam najlepša hvala, pa na hitro so smo nekaj zbrali na drobno pozornost. Hvala lepa. Našem program, čeprav bi ga še kar nadaljevala, ne, jaz se res najlepše zahvaljujem prav vsem dijakinjam, dijakom, še posebej Igorju, ki je nam pripravil tole presenečenje. Še enkrat vsem skupaj lepe praznike in pa srečno v letu 2014. Hvala lepa še.